Lepo pozdravljeni in dobrodošli v tretjem masterklasu o podjetništvu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. V tretjem masterklasu se bomo pogovarjali o različnih oblikah podjetništva, kaj so različne prednosti teh oblik in slabosti in pa kaj vam priporočam za začetek, kaj je bolj za začetnike in kaj je bolj za že izkušene podjetnike. Tako da na začetku, kot vidite, sem pripravil v bistvu seznam parih opcij. Imamo startup, imamo agencijo, trgovino, lahko ste posrednik, lahko ste menedžer, lahko ste freelancer, influencer ali investitor. Sigurno obstaja še par drugih opcij, ampak za današnje potrebe se bomo fokusirali na te. In sam vrh podjetništva, se pravi največ, kar ste lahko kot podjetnik, ste lahko v bistvu ustanovitelj nekega startupa. Startup je v bistvu v prevodu pomeni zagonsko podjetje. To je podjetje, ki ga zaženeš iz nič. Dober primer startupov so Facebook, Google, Amazon, Apple, Microsoft. Vse te velika podjetja znana, ki so v bistvu začela z neko idejo, z neko disruptivno idejo, nekaj novega, so razvila nek produkt in ga potem tržila po celem svetu. Zato startupi ponovadi ponujajo tudi največje možne dobičke, se pravi res, ogromni denarji se lahko vrtijo okoli, ampak so pa tudi najbolj zahtevna oblika podjetništva, ker ponavadi se ponavadi začnejo že samo pri ideji, se pravi, prvo je treba definirati nek problem, treba najti neko res dobro idejo, se pravi, ki bo reševala težave 8 milijardam ljudi na tem svetu, oziroma čim več ljudi, ki ima ta problem, boljša ideja ponavadi je. Potem je treba najti dobro rešitev, potem je treba financirati razvoj te rešitve. Se pravi, če gremo gledati v vlogi Microsofta, ko so mogli razviti računalnik pa software, je to veliko štal, ne? V vlogi Apple, ko je mogel iPhone razviti, veš, kakšni denarji so šli to v razvoj, pa potem in pač podobne zgodbe. Tesla, ne, razvoj avtomobila. Ampak razvoj ni nikoli dovolj, ne? Ko ti razviješ stvar, jo moraš ponovadi pol še ful testirati, pa testiranje košta in potem sama proizvodnja. Treba je postaviti fabriko, ki bo lahko ta produkt proizvajala v za dost veliki se številkah, ne, da bo ekonomika tega produkta zanimiva za mase ljudi, se pravi, da bo pocen, da bo lahko dostopen, da bo kvalitetna izdelava, ne. Ampak se tudi ni nujno, da je ta startup izdeluje fizične stvari, ne. Lahko je to startup storitveni, se pravi, smo v obliki Volta. Ideja, dajmo nekako omogočiti učinkovit način dostave hrane in ostalih stvari v mestu, a ne. Uber, ne, se pravi spet, ampak ko zanimivo sem lahko povem, se najbrž veste, kaj je Uber, se pravi, govorimo o največjem podjetju, taksi podjetju na svetu, ki v bistvu nima v lasti niti enega taksija, ne. Se pravi, gre se samo za koncept, za platformo, ki združuje ljudi, ki rabijo prevoz in pa ljudi, ki imajo doma avto, imajo preveč časa in lahko ponudijo ta prevoz, ne. In njihova rešitev, startup je bil Uber, ki pa še dan danes ne dela profita, še dan danes dela izgubo, ne, po vseh teh letih, ne. Ampak to je primer startupov, se pravi, najdemo problem, rešitev, razvijamo rešitev, testiramo rešitev, najdemo način, kako bomo to rešitev masovno proizvajali, pa ponudili publiki, potem se začne postopek trženja, ne. Lahko je to najboljša rešitev ever, se pravi iPhone, ne. Pa še vedno imamo ljudje zadržke, zakaj bi kupali, bo to delovalo, ne, touchscreen, kaj to, jaz tega nisem navajen, ne, to je dobro, je to slabo, jaz moram testirati, ne. In se začne postopek marketinga, se pravi prepričevanja ljudi oziroma ozaveščanja kupca o tvojem produktu, da je tvoj produkt dober, kaj ponuja, kakšne probleme rešuje, po kakšni ceni ga lahko kupijo, ne. Potem moraš prepričati ljudi, da ga kupijo, ker konec koncev, dokler ga ne kupijo, ne pride denar nazaj, ne. In tudi, ko ga kupijo, moraš imeti postavljen sistem, kaj se zgodi, če stvar ne deluje, če crkne, zagotavljanje kvalitete, kakovosti, dobrega user experience, izboljšav, komunikacija z strankami, ne, in potem razvoj novih izdelkov. Vse to povezovati, se pravi, komunicirati z vsemi temi ljudmi, ki so v podjetju, vzpostaviti neko strukturo v podjetju, ki deluje, vzpostaviti kulturo v podjetju, plačevati te ljudi, kako jih nagrajevati, kako dobičke razdeljevati, kako poplačati začetne investitorje, kako financirati nove ideje, tako. To je res najbolj kompleksna stvar, to je vrh podjetništva. Seveda ne rabijo to komplicirati, ne rabiš ti za startup začeti delati telefone, avtomobile, obstajajo veliko enostavnejše stvari, in, ne, ki se lahko marsikdo loti. Ampak vseeno, za prve podjetniške ideje vam ne bi svetoval, da se lotite startupov, ker je to res zelo kompleksna stvar.
Bi vam raje svetoval, da se naučite bolj preproste logike. Naučite se dela denar na trgu. To je lahko z preprosto trgovino, lahko z nekim posredovanjem, nima veze, kupiš po ceni, podaš, prodaš drugo. To se mi zdi za začetek najboljša stvar, ki se lahko naučite. Spravo, delati denar na trgu. Čez čas, ko boste ratel dobri v tem, boste razumeli osnove ekonomike, osnove poslovanja, osnove, kako se dela denar na trgu, boste lahko te presežke, ki se ustvarjajo, se pravi denar, ki vam ostaja na računu, investirali v neke bolj kompleksne zgodbe, bolj inovativne zgodbe. To bi vam jaz svetoval. Jaz sicer nisem šel po tej poti. Jaz sem šel po klasični poti startupovstva, sem pri 16 letih poskušal izumeti različne platforme in marsikatere stvari in sem se tako v bistvu v live dosti kompliciral, bom iskren z vami. Res je, da sem se veliko naučil v tem obdobju, ker se ne bi nikoli, če ne bi šel po teh poteh. Bil sem pa pač primer enega mojega mentoriranca, ki je pred 19 letih ni hotel komplicirati in se lotil dropshipping ideje, ne? In je na ta način za štart in v prvem letu, oziroma v dveh letih, odkar se je sploh spravil v podjetništvo, ne? Ampak v prvem letu poslovanja je obrnil 50 000 evrov prometa, kar je za 19-letnika izjemno. Se pravi, probajte raj najdeti nek trend, ki že obstaja na trgu, preprosta trgovina, vidite potencial za nekaj, vidite, kje se da ustvari denar. Probajte to stestirati, to zasledovati in ko vam bo to prineslo neke denarje, potem mogoče razmišljati o bolj kompleksnih poslovnih modelih investiranja, da je lahko tudi v startup. Ne? Ker v startupu bodo tudi sami težko karkoli naredila. Ne? Bote rabili ekipo. Zdaj, kako dobiti ekipo, ko ne morate plačevati, je zelo težko. Kako sestaviti, kako dobiti investitorje, da vam bo da bo financirali ta projekt, ker ga najbrž ne bote mogli sami. Ne? Kako dejansko narediti produkt, kako spostaviti proizvodno, kako to prodajati. Mislim, to je res izjemno težko, ampak kljub vsemu, če ste na tej fazi, ste prepričani, da hočete v to smer, že imate neko idejo, imate neko dobro rešitev, ste mogoče inženir, pa ste zato tukaj, ne vas to ne skrbi, vsa ta predavanja, vsi ti masterclassi bo šli tudi v to smer, da vam dam kar se da, kakorkoliko veliko znanja lahko na teh tematikah, tako da bote to boljši in da se bote lahko tudi sami lotili potem kakšne startup ideje, tako da ne vas to ne skrbi. Ampak, če ste pa nek mlad fund, 16, 20, 25 let stari, ki nimate že neke konkretne ideje še, dajte malo gledati okolo sebe, kako lahko začnete nek denar obračati, ne bo to osnova, potem pa pejte naprej iz tega. Ne? Naprimer, kupiš nekaj pocen na Facebook Marketplaceu, prodaš dražje in tako dalje. Ne? Drug poslovni model, ki je tudi zanimiv za začetek in bi ga mogoče jaz podbujil, je tudi agencija. Zato, ker je simple, enostaven je, ker ne rabiš veliko osnovnih sredstev, dosti hitro lahko začneš to izvajati in pa tudi, ne vem, zdi se mi, da je za začetek to najboljša opcija. Kaj to pomeni? To pomeni, da v bistvu prodajaš svoj čas in na neki točki čas svojih zaposlenih. Torej si, recimo, videoprodukcija in za nekoga opraviš neko storitev in prodajaš svoj čas. A ne? Na neki točki, pa da videoprodukcija je mogoče slab primer, agencija za prevajanje, naprimer. Ne? Se pravi, začneš sam, prevajaš, najdeš stranke, prevajaš profesionalno stvari, na neki točki pa lahko začneš zaposlevati ljudi, ne, in v bistvu ti prodajaš njihov čas. Ne. Se pravi, ne, mene en prevajalc stane 20 evrov na dan, če jaz lahko njegov čas prodam za 50 evrov na dan, imam je razlika moj zaslužek. Ne. Ampak spet tukaj imaš izzive, kot prvo najboljše, če sam delaš to storitev, da tako zaštartaš kot nek freelancer, se pravi kot samostojni podjetnik, izvajaš to storitev, če si ti sposoben to res ful dobro delati, zagotavljati kvaliteto, zagotavljati stranke, se pravi se dobro tržiti, rasteš, potem lahko začneš razmišljati drugače, stopiš še en korak, najameš ljudi, ki bodo to namesto tebe delali in ti samo nadziraš te ljudi, komuniciraš, izobražuješ, učiš, se pravi, držiš kontrolo in jih tržiš, se pravi, išče stranke, da to vse skupaj funkcionira. Zato je agencija za neke začetnike, ki že imate neko specifično znanje, se mi zdi najhitreje izvedljiva, no ne? Ker dejansko samo morate se naučiti prodati svoje storitve in to potem širiti. In tako se boste tudi naučili osnov podjetništva in kasneje vsaka agencija ima problem, da je malo težje širljiva, zato ker je odvisno od ljudi, ki jih lahko dobi, ljudi, kvalitete ljudi, ki jih ima zaposlene, ne? Potem pa večina hoče iti v nek produkt, ne? In to je spet startup in nekaj, kar lahko kasneje pride, ko boste že imeli znanje, ko boste imeli denar, finance in tudi neke kapacitete. Ne? Najenostavnejši posel je pa ponovadi trgovina. Ne? Spravo, kupim nekaj po ceni, prodam dražje. Ne? To ponovadi pomeni, da kupiš iz Kitajske, prodaš v Evropi, nima veze, najdeš nek produkt, začneš uvažati nek produkt, se pravi primer je v Ameriki obstaja neka ful dobra krema, ki rešuje te probleme, ti bi jo rad kupil, ampak ko gotoviš, da Evropi ni, da ne prodajajo, ne, ti lahko začneš, v bistvu kontaktiraš potem tega
dobavitla, pa rečeš, hej, a bi vi sodeloval z mano, jaz bi bil od vas distributer oziroma jaz bi prodajal vaš izdelek v Sloveniji. Na ta način mogoče lahko začneš uvažati neke izdelke, ki so zanimivi, se pravi, v naše kraje. Lahko pač z dosti preproste stvari preprodajaš. Se pravi, trgovina, mislim, da je naravno zgubila stvari. Pač kupiš nekaj pocen, prodaš dražje. Danes imamo internet, spletne trgovine. Mislim, tukaj se mora zavedati, da ni samo težava narediti spletno trgovino. Ne. Tukaj ima drugačna logika, kot je ta trgovina na ulici. Če ti postaviš fizično trgovino, je tam v bistvu zelo pomemben nek promet, pretok ljudi, ki gre po te ulici. Ne. To je v bistvu predstavlja tvojo presek stran, ki jih ti lahko mogoče dobiš v trgovino. Ne. Na spletu je to malo drugače. In če ne boste razumeli marketing, če ne boste razumeli, da morate ogromno vlagati v to, da ljudje pridejo na vašo spletno trgovino, ne, boste veliko razočarani. Pač ni samo narediti spletno stran, dati izdelke gor, potem je še veliko znanja okoli, kako z digitalnim marketingom, z search engine optimizationom, z social marketing, media marketingom, nekako ljudi prepeljati do tega, da pride na tvojo spletno stran. In tudi o tem se bomo kasneje pogovarjali v tem masterklasu. Ne. Včasih ste pa lahko samo posrednik, se pravi, posredujete pri nekem poslu. Ne. Se pravi, ne, nek slab primer je, vaš kolega bi razgledil hišo, imate pa enega drugega kolega, ki se ukvarja z gradbeništvom, vi jih spravite skupaj, organizirate vas del in za nagrado dobite, ne vem, 1000 evrov, ki ste si pač to naredili. Ne. Boljši primer posla je, ne vem, imate podjetje v Sloveniji, oziroma katerakoli podjetja, no, težko vam bo kdo rekel ne, če boste nekem podjetju pripeljali stranke. Če boste kateremkoli podjetju, v večini primerov, sploh če govorimo o malo večjih poslih, se pravi B2B, to pomeni business to business, zagotovili nek posel, boste posebej, da ste lahko tudi vzeli del tega posla kot provizijo, kot nagrado. Vse samo posrednika. Ne. Tako da nek primer imamo v Sloveniji neko proizvodno podjetje, ki proizvaja stole. A ne. Imate pa na Švedskem kontakt v IKEA, na primer, ne, in se zavedate, da bi lahko ta posel skupaj speljali. Ne. Prijete v to podjetje, na sestank, omenite, da se zanimate, da bi izvažali te stole v IKEA, se poskušate z njimi dogovoriti, da vam dajo zeleno luč, da vam dajo cenike, marketinške materijale, vse potrebno. Vi grete v IKEA k temu kolegu, mu date ponudbo, ne, in se, mesto se pa zmenili, da za vsak stol, ki ga oni kupijo, ti dobiš 5%. Ne. Mislim, teh posredniških poslov je malo morje. Najbolj znano je mogoče nepremičninsko posredovanje, a ne, se pravi, da samo posreduješ pri prodaji, pa dobiš potem neko nagrado. Ne. Tako da tudi te posredniški posli, če ste dober v prodaji, v komunikaciji, v povezovanju, ne, so lahko zelo enostaven začetek, ne, ker spet ne rabite noč investirati, razen najde nek obisk mogoče na Švedskem in tako podobno. A ne. Pak ne rabite imeti fabrike, ne rabite kupovati strojo, ne, ne rabite vlagati v marketing, take stvari. A ne. Tudi posredniški posli so lahko za začetek zelo dobri. A ne. Lahko ste menedžer, ne, naprimer imate ful dobrega kolega, kolegico, ki je izjemen glasbenik, ki je izjemen painter, oziroma ko se temu reče umetnik, ampak se ne zna tržiti. Ne. Tega imamo v Sloveniji malo morje. Ne samo, da se marsikatero podjetje ne zna tržiti, imamo tudi, se pravi, fizične talente, lahko so tudi športniki, ne, ki so izjemni v tem, kar delajo, ampak pač njih ne zanima trženje, ker imajo interese druge. Ne. Vi kot nek posameznik, ki vas pa to zanima, ne, pa lahko mogoče tukaj nadgradite, oziroma izkoristite za to priložnost, nadgradite svoje znanje, pa tudi kaj zaslužite. Ne. Rečete, kolego, glej, ti se trži po svoje, nima veze, katerkoli koncert ti prodaš, je tvoj, ampak da se tako zmeniti. Kjerkoli koncerti pa jaz zrihtam, jaz dobim 40%. V redu? V redu, ne? Se pač dogovoriš, isto s kakšnimi umetniki. Pač, če vidite kjerkoli, da so neki ljudje, ki res neki zelo dobro delajo, do te točke, da vidite, da bi jih lahko dobro prodajali, lahko z njimi sklenete neko pogodbo, sodelovanje in ste vi njihov menedžer, tržnik, ne? In pokasirate to neko provizijo tega, kar storite, ker bodimo realni, konc koncev je najpomembnejša ta prodaja. Ne? Včasih ni pomembno, koliko je dober produkt, če se ne zna tržiti. Včasih lahko slabši produkti pride velik dlje, samo zato, ker ima dobro marketinško ekipo zadi, a pa dobre prodajnike. A ne? Lahko ste tudi freelancer, to je danes pa zelo popularna veja. Kot freelancer, se pravi, ste fotograf, ste video editor, ste prodajnik, ste oblikujete spletne trgovine, nima veze. Pač, če prevedemo freelancerja v neke slovenske terme, je to nek SP-ovski izvaja neko storitev. Včasih smo bili navajeni, da so to šivilje, da so to, ne vem, nekdo, ki ti položi ploščice. Ne? Danes z internetom se je to spremenili v neke nove skile, kot je fotografija, videoprodukcija, izdelava spletni trening, kot sem omenil. Ne? In če to znate delati, tudi če ne znate, se lahko hitro naučite tega skila, zdaj mogoče fajn narediti raziskavo, kaj dejansko trg potrebuje, kaj je dobro plačan, se naučite prek spleta z ličnimi tečaji, ne?
i začnete to tržiti, ponujati storitev. Ne, tako je nekdo, kot je keramičar, prodaja to, da ti položi pločice, lahko ti prodaš neko storitev. To je tudi, recimo, lahko izvedljiva podjetniška pot, ampak ima pa velika večina ljudi tukaj zatrženja. Spet pridemo do tega, da se ne znajo prodajati, da je to na koncu največji problem, ne? Da se znaš prodati. In prav en del tega masterklasa bomo posvetili samo tem freelancerjem, se pravi, kako se bolj uspešno tržiti na trgu, kako postaviti ceno. Ne? Mar si koga je strah postaviti ceno in na koncu dela stvari praktično zaston, kako ponuditi dodano vrednost kupcem, kako sploh prepoznati, kaj jim ponuditi, na kakšen način, kako se pogajati. Tudi na to bomo pač poskušali danes odgovoriti. So pa to vse bolj enostavne stvari za začetek, kot nek startup. Razvili bomo avto, kavomat, razvili bomo fotoaparat. Ne? Tako da to so vse neke, bomo rekel, boljši pristopi za podjetniške začetke. Ne? Lahko ste influencer, da vam sveste, da pač je poplava tega. Ne? Se pravi, spet primo na konc do trženja. Če smo vse do zdaj, a pa večino do zdaj govorili o tem, da nekaj narediš, pa potem skušaš prodati, je influencer tako nek menedžer, tako nek posrednik, v bistvu samo prodaja lahko preko neke vsebine, ki jo kreira. Ta, v bistvu, vsebina je njegov produkt, a ne? Ampak ne produkt, ki ga direktno prodaja, je produkt, ki ga ono porabi zato, da dobi zaupanje pri posameznikih in potem na podlagi tega zaupanja lahko proda marsikaj, deluje kot posrednik in dobi nagrado za to, da je spelo posel. Mislim, to je tudi ful zanimiva stvar danes, ful je velike tega, ampak težko je spet prijeti do tega zaupanja, ne? Ker je že poplava tega, ampak če že verjamete v to, če želite, je stvar čisto ista, kot kar vsem ostalem. Se pravi, stvar je v tem, da dovolj dolgo ustrajate, dajete neko dano vrednost vsebino in da vas to izpopolnjuje. Se pravi, fokusirajte se na prvi video posnetek, ki smo ga posneli, in na dolgi rok vam lahko tudi to, se pravi, uspe. A ne? In pa zadnja stvar, ki je nekako lahko tudi, recimo, končno stanje vseh teh stanj, ne? Vseh teh podjetniških poti, ker nek uspešen podjetnik, ki veliko naraz zasluži, prej slej konča v vlogi investitorja, ker je to pač, recimo, temu top. Mislim, tukaj rataš kapitalist, ne? Da imaš kapital, ki ga lahko vlaga. Zdaj, investitor lahko postaneš tudi že prej. Recimo, da si podedval nek denar, imaš nekaj malo denarja na šparanga, lahko investiraš v neke manjše stvari, lahko kupiš en vending mašin, se pravi, to je ta, ko se temu reče, samostoječi prodajni avtomat, ki ga, ne vem, imaš v bolnicah za kavo in podobno, ga kupiš in služiš, kako on dela kavico. Ne? Malo večje investicije so nepremičnine, se pravi, kupiš nepremičnino, jo dajaš na Airbnb-u, na Bookingu, a pa pač v najem, dajaš v najem podnajemnikom. Ne? To so malo večje investicije. Lahko si pa pravi investitor, to pa ponadži zahteva, da imaš nekih izkušenj, lahko investiraš v trg vrednostnih papirjev, tukaj bote pazljivi, tukaj je ogromno pasti, bom imel en posebej video samo na to temo, se pravi pasti, ki jih morate paziti kot podjetnik, enični forexi, bla, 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 ne. Lahko pa investirate, se pravi, v podjetja, v startupe, lahko ste vi, ko če ste dovolj uspešni, vidite, da je zadnji, da so nekatere, da je ekipa, ki je zanimiva, da bo nekaj novega naredila, verjamete v njih, da so sposobni to narediti, vidite priložnost tega projekta, potencial, vidite, da lahko sami svetujete, malo lahko potem investirate za določen procent v ta posel in potem zaslužite, ko ta stvar zraste. Ali. Sprav, biti podjetnik je ogromno opcij, ampak nekak skupnost vsem tem je, da na koncu zaslužite nek denar, kako ga zaslužite, pa se razlikuje. Vedno imaš nekak dve zelo pomembni strani. Prvo je nek produkt, storitev, karkoli, nekaj, kar se prodaja in drugo, da znate to prodati. Ne? In eno brez drugega ne funkcionira. Ne? Oziroma, če znaš nekaj prodati, boš hitro najdel nek produkt, ki ga lahko prodaš, ampak vedno rabiš nekako oboje. Ne? In še nekaj bi rad izpostavil v tem videu in sicer nekaj, kar marsikdo pozablja. Ne? Izjemni podjetniki so tudi kmetje. Ne? Tudi kmet je prvi podjetnik, ker če gremo pogledati malo zgodovino, besede, ekonomija, ekonom, ne izhaja v bistvu iz grške besede, a ne, ki ponazarja dobrega gospodarja. Ne. In iz tukaj izhaja cela logika ekonomije. Biti dober ekonomist pomeni biti dober gospodar. Dobro gospodariti z nečem. Včasih, ko so bile v bistvu kmetije bolj popularne, osnova družine, ne, se pravi, oziroma gospodinstva je bila kmetija, tisti, ki je bil dober gospodar, je znal dobro upravljati svojimi sredstvi, upravljati z premoženjem, ki ga ima, dobro, se pravi, vse to združiti v neko zgodbo, je bil dober ekonomist. Ne. In tudi danes je kmet, jaz vedno pravim, da je, če si dober kmet, si tudi dober podjetnik. Ne. Ti moš razumeti, kaj to leto posaditi, kaj boš lahko dobro prodal, po kakšni ceni, kakšne so. Ne. Vse to moš razumeti. In tudi, če imate doma kakšno kmetijo, ki vidite potencijal, včasih je bilo to mogoče celo teži, ki gradi način, da si lahko bil res profitabilen s kmet
bogatijo, je, da si imel veliko kapitala, a ne, se pravi res, da si delal vse na masi. Danes pa spet v nekih časih, ko ljudje so začeli ceniti kvaliteto pred kvantiteto, ne, se pravi gremo bio, eko, domače, niš pricano, bla, bla, bla. Ne. Tako da v vseh teh nišah lahko najdete svojo priložnost, kako zaslužiti denar. Skupnost vsemu temu pa je, naučite se, v bistvu, da prepoznate potencial na trgu, kaj ljudem manjka, zakaj bi bili pripravljeni plačati, da ste vi sposobni to zagotoviti v taki meri, da so na koncu zadovoljni in pa da ste sposobni jih v bistvu v tem obvestiti in ponuditi, dati ponudbo marketing, se pravi prodati to. In na koncu imate lahko lepo podjetniško zgodbo, ki pripelje k temu rezultatu, da se nek denar obrača. A ne? Tako da, to je to za tretji video. Upam, da ste malo bolj razumeli te podjetniške poti, vode, možnosti. Bomo v nadaljevanju vse to še bolj razdelali. Hvala, da ste bili z mano. Za konec pa se moramo seveda zahvaliti še našim sponzorjem. kavanadomu.si. Lahko dobite v bistvu zaston kavni avtomat na kavne kapsule. Pejte si pogledat, pa ogromna izbira dolče gusto kavnih kapsul. Pa seveda sanjimuhlič.si, moja spletna stran, kjer imate na voljo ogromno znanja, tudi brezplačnega in pa tudi mojo knjigo. Kjer sem zapisal vse moje pretekle podjetniške izkušnje, pa ne samo podjetniške, tudi ostale o puncah in vseh pomembnih stvarih, ki sem se jih naučil v življenju. Hvala, se vidimo v naslednjem videu.